Še enkrat pozdravljeni šestošolci. Danes oziroma trenutno pa imamo na vrsti delovni zvezek stran 29 in 30. Še vedno smo pri obsegu pravokotnika in kvadrata, zato še enkrat ponovimo. Obseg pravokotnika je 2 krat a plus 2 krat b. Obseg kvadrata pa je kar 4 krat a, torej sešteti moramo vse 4 stranice kvadrata. Pa poglejmo peto nalogo, ki je na vrhu strani 29. Pravokotnik je dolg 15 cm in širok 7 cm. Že prejšnjič sem rekla, da vedno najprej narišemo skico, zato vsi trenutno najprej date na pauzo in narišete skico. Napišete pravokotnik, narišete en manjši pravokotnik, označite A je 15 cm, B je 7 cm, ter da je ta stranica tudi A in ta stranica tudi B. Zapišemo še obseg je, ker moramo zračunati obseg. Prav. Če ste narisali skico, potem lahko izračunamo obseg. In sicer obseg je 2 krat a plus 2 krat b, torej 2 krat 15 plus 2 krat 7, skupaj dobimo 44 cm. Danes pa naloga naprej sprašuje, koliko meri stranica kvadrata. Spet pauza, narišemo najprej skico. Kvadrat, narišemo kvadrat in označimo, da ima vse stranice enake, zato vse označimo z A. To vedno velja pri kvadratu. Naloga pravi, da ima kvadrat enak obseg kot pravokotnik. Torej vemo, da je tudi v tem primeru obseg enak 44, ker smo zračunali ravno kar je pri pravokotniku obseg 44. Obseg kvadrata zračunamo tako, da seštejemo skupaj 4a, torej 4 krat a. In zdaj vemo, da ta 4 krat a je enak 44. A vidimo to vsi. Torej 4 krat a je enako 44. Vprašamo se samo 4 krat, koliko nam da 44? Ja, 11 seveda. Torej odgovor je, da stranica a je dolga 11 cm. Šesta naloga. Pri kopačevih bi radi ugradili 9 metrov tok in 2 metra in pol širok vrt. Zopet najprej pauza. Narišemo skico. Vsi narišete pravokotnik, označite dolžino, torej stranica A je 9 metrov, širino stranica B je 2 metra in pol, ter da imamo še enkrat stranico A in še enkrat stranico B. Najmanj koliko metrov ograje potrebujejo, če ob eni dolžini vrta ne bodo postavili ograje. To pomeni, da pri eni dolžini, tole je dolžina, ne bodo postavili ograje. Zato sem jaz s flumastrom označala, da bo ograja postavljena samo na tej in tej stranici. Torej, koliko metrov ograje rabijo? Jaz samo seštejemo skupaj 2 metra in pol plus 9 metrov plus 2 metra in pol. To boste pa znali sami, kar sami dokončajte in v rešitvah preverite rezultat. Sedmo in osmo nalogo boste poskusili sami, če ne bo šla, mi pišite in vam naknadno sporočim, kako se ju reši. Velja, poskusite pa res sami. Deveta naloga na strani 30 pa pravi takoje. Ula in Jaka sta na vrtu postavila vsak svoj peskovnik. Najprej naredimo zopet skico. Ulin je v obliki enakostraničnega trikotnika. Napišemo Ula, narišemo enakostranični trikotnik. Jako je v obliki kvadrata. Napišemo Jaka in narišemo kvadrat. Stranice obeh peskovnikov so enake dolge in vsaka meri 2,5 metra. Torej označimo, da so vse stranice tako pri trikotniku kot tudi pri kvadratu, kar označene z A, ker so vse enako dolge. In tudi vse merijo 2 metra in pol, zato to tudi na skico označim. Za koliko metrov se razlikuje ta obsega peskovnika? Najprej izračunamo obseg ulinega peskovnika. Sešteti moramo torej 2 metra in pol plus 2 metra in pol plus 2 metra in pol. Ali pa, če vam je lažje, 1, 2, 3 krat 2 metra in pol. Kar zračunajte in boste dobili rezultat. Potem računamo še obseg Jakovega peskovnika. Tu imamo 2 metra in pol plus 2 metra in pol plus 2 metra in pol plus 2 metra in pol. Oziroma, če vam je lažje, 4 krat 2 metra in pol. Tudi tu boste dobili nek rezultat. Potem pa samo še ugotovite, kolikšna je razlika. Torej, če bi ta meril 10, ta pa 15 metrov, bi bila razlika 5 metrov. Vi pa zračunajte konkretno za ta primer in preverite v rešitvah, če ste naredili prav.